Včerajšnja večerova okrogla miza na Prevaljah z naslovom Tretja razvojna os, priložnost zapostavljenih regij, kljub izčrpnim odgovorom vseh sodelujočih ni postregla z želenimi rezultati. Še vedno ni znano, kdaj bo regija dobila potrebno infrastrukturo, saj se je zapletla že pri umestitvi trase v prostor. Govora je o umestitvi ceste do leta 2014, kar je za lokalno gospodarstvo in prebivalstvo nesprejemljivo. Kdaj se bo torej pričela gradnja? Ko enkrat pride to v moje roke, ne, ko imam jaz gradnjo čez, potem gradnja teče hitro. Moja želja kot prometnega ministra je, da se bo z novim zakonom, moj predlog je bil, da se nov zakon za prostorsko umeščanje sprejme, da se ta čas skrajša, ker je ta čas predolg. Evo, od 2006 se tukaj umešča v prostor, še zdaleč ni umeščeno, poznamo primere v Sloveniji, ko se je umeščalo 11 let in zato sem pravim, dva meseca sem bil minister, pa sem predlagal, da se zakon o prostorskom umeščanju, ki ni iz mojega resorja, spremeni. Glede financ sem jaz danes zelo jasno povedal eno stvar. Naloga države je, da poveže dele Slovenije za infrastrukturo, za drugimi deli Slovenije, ki že imajo infrastrukturo. In ali bo to javno-zasebno partnerstvo, ali bo to proračunsko financiranje, ali bo to kak tretji način, vse je odprto. Ko je enkrat prostorsko umeščanje končano, se začnejo projekti za gradbeno dovoljenje, ki trajajo približno od 6 mesecev do 9 mesecev, do enega leta, potem javno naročanje in gradnja poteka pri nas hitro, tako da pol ni več veliko težav, ko je enkrat prostorsko umeščeno. Največja težava je prostorsko umeščanje. Zakaj pa je temu tako? Usklajevanje v interesu v prostoru pač traja veliko časa. Seveda ni problem samo usklajevanje predlaganih rešitev v javnosti, ampak tudi reševanje neskladja interesov med recimo finančnim ministrstvom, prometnim ministrstvom, ministrstvom za kmetijstvo, ministrstvom za prostor iz vidika okolja in tako naprej. Kako slaba infrastruktura vpliva na gospodarstvo? Razmere na koroškem gospodarstvu so jasne. Gospodarstvo nazaduje, to pomeni, da se povečuje stopnja brezposelnosti, torej razmere so alarmantne. Delovno intenzivne panoge so gospodarsko krizo občutile najbolj in eden izmed projektov, ki bi lahko konstruktivno prispeval k spremembam, je tudi tretja razvojna os. Kakšen vpliv imajo finance na načrtovanje na umeščanje? Finančni vidik je eden izmed štirih, ki se med sebojno primerjajo in upoštevajo, vendar še vedno lahko sprejmemo državni prostorski načrt za varianto, ki finančno ni najbolj ugodna. Se pravi, pri vas finančni vidik ni najpomembnejši? Je eden izmed štirih oziroma petih, ki so pri velikih projektih več ali manj enakovredni. Leta 2014, če bo vse šlo po, kako bi moralo biti, bomo lahko začeli skoraj graditi, ne? 2014 za 15. Ste zadovoljni s takšnim odgovorom ministrstva? Nikakor. Zato dajemo poziv in pobudo vladi, da ta projekt vključi med projekte oziroma kot del vsebine izhodne strategije, kar pomeni, da občutno skrajša rok izvedbe.